Živimo v zelo zanimivem času, za katerega skoraj vsi trdijo, da bo znanje opredelilo našo prihodnost. Znanje bo opredelilo našo prihodnost. Kako, na kakšen način, kako ga bomo uporabili, pa so seveda temeljna vprašanja, pred katerimi se danes nahaja vsaka moderna družba. V Sloveniji pogosto trdimo, da nimamo najboljšega pretoka znanja v neposredno proizvodno, v gospodarstvo, v ustvarjanje dobička. Tudi to ne drži v celoti, res pa je, da se ne zavedamo, pogosto ne zavedamo svoje majhnosti, da se ne zavedamo, da so potrebna velika vlaganja, pa seveda kdaj pa kdaj tudi združeni napori. V tem uvodu sem podal nekaj kar provokativnih idej. In živahna razprava je pokazala, da je razgovor na to temo še potreben, vendar pa tudi, da se znamo o vsaki stvari pogovarjati in dogovoriti.